Naravni rezervat Ormoške lagune je mokrišče na obrobju mesta Ormož, kjer smo bivši industrijski objekt spremenili v mokrišče, ki je sedaj pomembno za varstvo ptic gnezdivk in tistih, ki se selijo. Pri upravljanju rezervata nam pa pomagajo tudi vodni bivoli, ki s pašo skrbijo, da so življenjski prostori takšni, kot jih ptice potrebujejo. Na sodnem ravnem vrtu nam lahko pomaga narava. Za vrt je zelo pomembno, da se lahko potrudimo, da uporabljamo čim manj dodatnih pesticidov, gnojil. Tako recimo na našem vrtu uporabljamo bivoli gnoj in smo na tak način samooskrbni z gnojilom. Na vrtu pa nam lahko pomagajo tudi druge živali, ki recimo pojejo škodljivce ali recimo škodljive glodavce. Če želimo imeti pridelke, v katerih bomo uporabili manj gnojil in manj škropiv, si lahko pomagamo na primer s gnezdilnicami za ptice, ki bodo v času gnezdenja pojedle številne gosenice in druge žuželke. Lahko pa nam pomagajo tudi dvoživke, ki se prehranjujejo z jajčeci različnih žuželk. Zeliščni vrt je zelo pomemben za opraševalce, saj številne rastline, ki cvetijo, omogočajo opraševalcem, da se tukaj nahranijo in se tudi odpočijajo, hkrati pa nam služijo, da oprašijo tudi ostale pridelke. Takšno strukturo, ki jo največkrat pojmenujemo kar hotel za žuželke, lahko te privabimo v naš vrt. Z izbiro različnih dimenzij lukenj in pa materialov bomo privabili kar se da pestro druščino, ki nam bo pomagala oprašiti naše pridelke. Za nas je pa zeliščni vrt dober vir zelišč in pa seveda drugih začimb, ki jih lahko uporabimo v domači kuhinji. V našem vrtu naravnega rezervata so naše prakse že utečene, sedaj vas pa spodbujamo, da tudi sami raziščete okolico svojega doma in poskusite katero od teh praks tudi doma.